In da nam Gospod blagoslovi njegovo besedo to jutro. Naše potovanje v Rim ali po Rimu se nadaljuje. Upam, da ste vsaj malo ujeli to dinamiko ali vznemirljivost, ki jo najdemo v pismu Rimljanom. Eno največjih pisem, kar jih najdemo, eno največjih knjig v Svetem pismu, po teži, po tem, kar je zapisano, neverjetne resnice, iz njih se da živeti. In segajo, grejo v večno življenje. In naše potovanje doslej je bilo naslednje. Ugotovili smo, in Božja beseda nam to sporoča, da je pravzaprav sporočilo Evangelija tisto, kar ima moč za odrešenje. Haleluja! In to me veseli. In to sporočilo se pravzaprav začne z Bogom. On je ta, ki želi nekaj v naših življenjih. On govori, on spreminja. Ampak videli smo tudi to, človek je zavrnil Boga. In Božja jeza se razodeva nad grešnostjo, nad krivičnostjo ljudi. Na eni strani je ta brezbožnost, ljudje poskušamo v naši naravi živeti neodvisno, živeti sami, po svoje, živeti brez Boga. Po drugi strani pa je tudi tista religioznost, ki sem jo omenjal pred časom. To je pa tisto, ko mi poskušamo ugoditi Bogu in priti do njega na svoje lastne načine. Oklepamo se jih, imamo svoje prepričanja, svoje dobra dela. In to je tisto, kar religioznost pravi. Dober sem ali dobro delam zato, da se rešim. Ampak Božja beseda pa nam daje en drugi vidik. In seveda rezultat tega je, Božja jeza se razodeva nad grešnostjo, brezbožnostjo ljudi in krivičnostjo. Naša religioznost je pred Bogom kot krivičnost. In to sta poglavji 1 in 2. Sedaj pa danes, to jutro, je čas, da preidemo k osrednji trditvi pisma Rimljanom. Če bi kdaj moral biti v cerkvi, poslušati pridigo, biti na bogoslužju, potem je to jutro. Danes. Eno največjih sporočil, kar jih človeštvo lahko sliši. In seveda, ta osrednja misel, osrednja trditev, odgovarja na največje vprašanje. In to vprašanje je, kako je lahko človek rešen? To je največje vprašanje, ki ga najdemo v zgodovini človeštva. Ena od dveh najzgodnejših knjig v Svetem pismu je Jobova knjiga. To je iz časov Abrahama, oziroma mogoče najverjetneje še prej bi naj živel mož po imenu Job. In njega, Božja beseda pravi, Bog ga je pohvalil zaradi njegove vere, zaradi njegovih del. Ampak ta isti Job se je spraševal veliko vprašanj. Ampak eno najbolj glasnih vprašanj najdemo v 9. poglavju v drugi vrsti. Takole pravi tam, Job 9.2. Kako bi mogel človek biti pravičen pred Bogom? In lahko doma preberete to 9. poglavje, kako on išče odgovor. Job se pravzaprav ob tem iskanju odgovora počuti izgubljenoga, brez moči, brez smisla, majhenje, počuti se krivega, izraža nek obup, ko poskuša s svojim življenjem, s vsem, kar je, odgovoriti na to vprašanje. Kak se bom znašel kot pravičen pred Bogom? Je to možno? In na koncu izrazi le svojo nezmožnost, ki pa je pravzaprav tudi naša nezmožnost. Nezmožni smo odgovoriti na to vprašanje. Kako je lahko človek opravičen pred Bogom? Kako se lahko spraviš z Bogom? Kako lahko prideš pred Boga, ne da bi On imel kaj proti tebi? Ker vsi bomo končali, vsak človek, pred Božjim sodnim stolom, ko bo On pogledal naše življenje in rekel, dobro ali ne dobro. In kako se bom znašel tam? Pravzaprav, vem, nekateri od vas ste se na to vprašanje tudi spreobrnili. Nekdo te je vprašal, če se danes pojaviš pred Bogom, kaj mu boš rekel? Ali kaj bo On rekel?
In to te je zabodlo v srce. Haleluja za to vprašanje. Vidite, pa to ni vprašanje iz 20. ali 21. stoletja. Iz Joba je. Iz časov Joba. Davno, od začetkov. To je tisto vprašanje. In kako se lahko spremeni naše stanje, kako smo lahko upravičeni pred Bogom, kako lahko ti, človek, posameznik, kdorkoli že si, se upravičiš pred Bogom, kako lahko stopiš pred Njega. Kako boš lahko rekel, oproščen sem ali vreduje. In to je temeljno vprašanje, pravzaprav, ki ga poskuša odgovoriti vsaka vera na svetu. Kako bom ušel Božji sodbi oziroma kako bom Bogu ugajal. In svet, ljudje, skozi zgodovino, smo proizvedli toliko idej, toliko predlogov. Malo sem brskal in ugotovil sem, najverjetneje, najbolj zanesljiva informacija je ta, da je v današnjem svetu okrog 4000 različnih religij. 4000. 5 je tistih glavnih, ampak v katere spada verjetno 80% ljudi, ampak še vedno je tu ogromno drugih idej. Ampak v osnovi so vse pravzaprav iste. Moramo delati dobro, postati dobra oseba in opravljati določene verske prakse, rituale, ceremonije. Po svojih delih bomo potem nekak prišli do tega, da bomo Bogu všeč. In to je sporočilo vseh religij. Namreč, sami si lahko utremo pot v nebesa oziroma nazaj k Bogu. Kaj pa pravi Božja beseda? Kaj pa pravi Sveto pismo? Jasno potrjuje, da se nihče ne more spraviti z Bogom na tak način. Nihče. Po svojih lastnih dosežkih se ne bo nihče spravil z Bogom na takšen način. Zgodovina človeštva je polna prizadevanja, truda za boljše življenje. In na nek način s tem tudi poskušamo doseči neko veljavo pred tistim višjim bitjem, pred Bogom. Poglejte samo znanost, koliko napredka. Gospodarstvo se trudi, da bi izboljšalo življenje. Tu je humanitarnost. O, kultura. Koliko stvari se razvija med ljudmi, kaj vse delamo, kaj vse mislimo. Tu je tudi modna scena, seveda. Spreminja se in izboljšuje in tak naprej. Če dalje bolje smo oblečeni v boljše materiale. In tu je tudi religija, ki ima svoje ideje. Ampak nič od tega ne uspe popraviti človekovega statusa stanja pred Bogom. Naše ideje so popolnoma neuspešne, brezplodne. Naša dela, zato da bi se upravičili pred Bogom, niso dovolj. Rimljanom 3, vrsta 20 pravi, kajti noben človek se ne bo upravičil pred Bogom z deli postave. Postava, ki je tukaj omenjena, ne gre, ponovno naj izpostavim za vse tiste, ki mogoče še s tem niste seznanjeni. To je narodna slovenska beseda. Postava ni moj izgled. En je boljše postave, bolj izklesan, drugi je mogoče malo bolj obložen kot jaz. Ne gre za to, okay? Ne gre za to. Gre za tiste zakone, principe, načela, ki jih je Bog že v preteklosti povedal kot pravila in zakone za življenje. In tukaj Božja beseda pravi, nihče se ne bo upravičil pred Bogom, če bo izpolnjeval te zakone. Ni nam všeč ta beseda. Ne moreš se upravičiti pred Bogom s svojimi dobrimi deli. In to sedaj ni sporočilo samo za ljudi, ki nimajo tesnega odnosa z Bogom, ki še niso predali svojega življenja Jezusu, ampak to je tudi sporočilo za tebe, dragi brat, draga sestra, dragi kristjan. S svojimi dobrimi deli, s tem, ko slediš Božjim zakonom in Božjim zapovedim, se ne upravičiš pred Bogom. Nihče ne more doseči tega na tak način. S svojim lastnim trudom,
človek ne more doseči upravičenja pred Bogom. Seveda, vsak veren posameznik, ki upravlja vsa možna verska in dobra dela, in takih je danes ogromno, namreč ogromno jih je danes po različnih cerkvah in krajih, kjer so ravno zato, da bodo s tem svojim, svojo prisotnostjo, svojimi dobrimi deli dosegli točke ali pa enko gor pred Bogom, da tisto enko dol obrnejo gor. Božja beseda nam pravi, apostol Pavel vztraja, on je pisec tega, po navdihu Svetega Duha, noben se ne bo opravičil pred Bogom s svojimi dobrimi deli. In na tej točki vsak veren posameznik, ki to dela, tako se razmišlja, ponori, postane nervozen. Zakaj? Zato, ker je to bistvo njegovega življenja. Tako je prepričan, tako ga življenje vodi, tudi njegova vsa narava je, vse, kar je, njegovo bistvo je k temu usredotočeno. Grem v cerkev zato, ker pri Bogu dosežem to. In bom tak rešen, upravičen. To je to, kar nam kaže tu Božja beseda. Judje so bili takšni, zato je apostol Pavel tu omenil to postavo, Božje zakone. Pavel je tudi bil takšen, lep čas. Verovali so, da dosežejo mesto pri Bogu, torej pravičnost pred Bogom, sprejetje, naklonjenost svojimi deli. In zato je tu tako jasno izpostavljeno, da se človek ne reši z izpolnjevanjem Božjih zakonov. In seveda tu je smiselno vprašanje tako izraven, zakaj potem Božji zakoni, zakaj potem 10 Božjih zapovedi, zakaj tako imenovana postava, ta Božji red. 20. vrsta nam v nadaljevanju to pojasni. Pravi, noben človek se ne bo opravičil pred njim z deli postave, kajti postava nam le omogoča, da spoznamo greh. To je namen Božjih zakonov v stari zavezi. Božja beseda tu jasno daje odgovor. Namen tega ni odrešenje, upravičenje, ampak spoznanje o grehu. In seveda tudi vodilo za nadaljnje življenje, da ne grešimo več. In tako spoznamo, da smo grešni. K Bogu tudi ne moremo priti preko neke naše velike žrtve, ki bi jo naredili za Boga. Evo, ravno kar smo praznovali veliko noč. Pred leti sem bral, ne vem, če se je letos tudi dogajalo, pred leti sem bral, da vsako leto na Filipinih uprizorijo javno križanje. Javijo se posamezniki, 2, 3, 4, ki se izročijo kot žrtev Bogu, da bi Bog obrnil enko gor, prst gor, in jih javno pred ljudmi dobesedno z žeblji pribijejo na les, na križ. Toliko smo ljudje pripravljeni narediti za to, da bi poskušali priti do Boga. No, mogoče Slovenci ne, ampak Filipinci pa zgleda, pa še mogoče kje v katerih državah. Tudi ljudje ogromno darujejo velike vsote denarja, plačajo različne stvari, samo da bi bili opravičeni pred Bogom. In tu sta ti dve ključni resnici. Vsi ljudje smo pod Božjo obsodbo zaradi greha, kot je že Job ugotovil. In tu je druga stvar. Vsi smo nezmožni z lastnim trudom, moralno in religiozno, pridobiti Božjo naklonjenost. In če smo previdni in če samo malo še premislimo, seveda, moral bi si vzeti veliko časa, da bi vam v detajle razložil, pokazal biblične vrste, ki nam to vedno znova kažejo. Božji standard je tak visok. Božji standard je popolnost. On pravi že zelo zgodaj ljudem, hodi pred menoj in bodi popoln. Svetost, brezgrajnost, brez greha. To je Božji standard. In ko to slišimo, lahko naredimo samo to, kar mi zdaj delamo v tem trenutku. Tišina. Nimamo besede na to. In tu se potem pokaže naša nezmožnost. Ne vemo, kaj narediti. Ni izhoda za moje življenje, ni poti.
Rimljanom 3, v 9. vrsti in naprej, apostol Pavel to še izpostavlja. Pravi, kaj torej? Smo mar mi na boljšem, ali z drugim besedami, je kdo na boljšem? Nikakor ne. Saj smo pravkar obtožili vse, Jude in Grke, to so bili dve glavni skupini, ki sta bila v tamkajšnji cerkvi, in pravi, vsi so v oblasti greha. Kakor je pisano, ni pravičnega, niti enega, ni razumnega, niga, ki bi iskal Boga. Vsi so zablodili, vsi skupaj so se izpridili. Niga, ki bi delal dobro, niga, niti enega. V tem samem izhodišču je kdo na boljšem? Apostol Pavel pravi, ne. Sveti Duh nam danes pravi, vsi imamo isti začetek pred Bogom. Naše življenje kot takšno ne more obstati pred njim. Vsak je grešil, vsak je omadeževan nečist. Povsem smo zatajili, ne izpolnjujemo Božjih standardov. Zapravili smo to Božjo pravičnost, tisto, s čimer smo bili ustvarjeni, to Božjo podobnost, Božjo slavo. Vsak od nas, najboljši, ki sedi tukaj danes, in najslabši, ki je tukaj danes, sta na istem. To nam pravi. Na čisto istem. In sedaj seveda, veseli me, da si tu, to jutro, sledi najpomembnejši odstavek, po moje, kadarkoli zapisan v Svetem pismu. Ja, Janez 3.16 je super, enkratno je. Ampak tu je odstavek, ki pojasnjuje toliko in tako veliko. Martin Luther ga je imenoval, rekel je, glavna točka, središče pisma Rimljanom in najpomembnejši del Svetega pisma, največja tema. In največkrat tudi to ignoriramo, ne upoštevamo. 21. vrsta pravi, zdaj pa, prišel je čas, zdaj pa, je prišlo novo obdobje, se je brez postave, dobesedno mimo, brez upoštevanja, brez vpletenosti postave, brez vpliva, brez moči, pokazala Božja pravičnost, o kateri pričujejo postava in preroke. Pokazala se je. Človeška pravičnost je neustrezna. Ne zmore doseči standardov. In če se želimo vrniti k Bogu, če se želimo spraviti z Bogom, potrebujemo ljudje nekaj drugega. Nekdo nam mora priskrbeti, ker sami ne moremo doseči tega. In edini odgovor, ki ga tukaj najdemo, je to. Bog daje svojo Božjo pravičnost. On daje to. In to je pravičnost, ki jo potrebujemo in ki rešuje. 22. vrsta naprej pravi, Božja pravičnost se daje po veri v Jezusa Kristusa in sicer vsem, ki verujejo. Ni namreč nobene razlike, ponovno, saj so vsi grešili in so brez Božje slave. In poslušaj to, opravičeni pa so zastojni po njegovi milosti. Prek odkupitve v Jezusu Kristusu. Njega je Bog javno določil, da bi bil svojo krvjo orodje sprave, k kateri prideš po veri. To je srce sporočila Evangelija. In to je učenje nove zaveze o odrešenju. Naj spostavim naslednje. To je učenje, ki je bilo steber, osrednja stvar prve zgodnje cerkve. Žal se je skozi stoletja in za naslednje tisočletje in več to učenje izgubilo. Prišla je reformacija, reformatorji. Martin Luther je bil glavni v tem. Ti so to obnovili in dali nazaj ljudstvu to srce Evangelija. Glavna cerkev v tistem času, rimokatoliška cerkev, je bila zgrajena in še vedno deluje na tem temelju, da ljudje imamo v sebi dovolj dobrote, da dosežemo zadovoljivo pravičnost, na podlagi katere nas potem Bog reši. Torej, človek je sam sposoben svojimi deli doseči opravičenje pred Bogom. Učili so, in to se še vedno dogaja, da človek postane dovolj pravičen, če izpolnjuje 7 zakramentov. Če pa do smrti slučajno nisi dovolj pravičen, sledijo vice, kjer boš z ognjem in trpljenjem očiščen svojega greha. Takšno učenje
ni v skladu s Svetim pismom in s prvotnim naukom Kristusa in apostolov. Ni. In zakaj vam to govorim? Govorim vam zato, ker želim, da to imate globoko zasidrano v svoje srce, svoj um, v svoje življenje. Samo resnica, Kristus, osvobaja. Samo On rešuje. In hkrati to ti pravim zato, da ne boš zaveden od svoje lastne samopravičnosti. Da svojo samopravičnostjo poskušaš doseči opravičenje pred Bogom. Resnica je samo ena. Naša pravičnost je premalo za odrešenje. Daleč premalo. Ne dosega niti enega promila ne. Potrebujemo Božjo pravičnost. In gledajte, kako je lepo apostol Pavel to v nekem drugem tekstu, Filipijanom, 3. poglavje je zapisal. Pravi, še več, za izgubo imam vse zaradi vzvišenosti spoznanja Kristusa Jezusa, mojega gospoda. Zaradi njega sem zavrgel vse in imam vse za smeti, da bi bil Kristus moj dobiček. In zato sedaj poslušajte. In da bi se znašel v njem in to ne svojo pravičnostjo, ki izvira iz postave, iz dobrih del, ampak s pravičnostjo, ki je po veri v Kristusa, se pravi s pravičnostjo, ki je iz Boga in sloni na veri. Pravičnost je besedo iz pravniških poslov, z pravniškega sveta. In gre za to, da nekdo stopi pred sodnika in sodnik mu reče, oproščen si, nisi kriv. In ko pogledaš svojo lastno pravičnost, svoja dela, svojo kartoteko, obtožnico, ki se glasi proti tebi, si brez besed, tiho pred Bogom. Zato potrebuješ očiščenje, oprostitev od te krivde. Sodnik mora reči na koncu, oproščen si. Edina pot, tukaj pravi, edina pot do tega je, da dobiš, si pridobiš Kristusovo pravičnost. In upam, ka vam bom dovolj jasno povedal, kako to dobiš. Iz teh dveh odlomkov, Rimljanom 3, 21 do 25, tudi izzivam, nauči se to na pamet. Nauči se ta odlomek na pamet, res. Nagrado ti dam, če se naučiš na pamet. Bom preveril, ok? Pridi, dobiš nagrado. Iz tega najdemo nekaj spoznanj o Božji pravičnosti. Prvo je to, Božja pravičnost prejemamo jo zaradi Božje milosti. Zato, ker je Bog usmiljen. Iz njega v 24. vrsti v Rimljanom smo prebrali, upravičeni pa so zastojni po njegovi milosti. Po Božji milosti. To je to usmiljenje in milost Boga, ki se izliva na ljudi. In samo tako je to prišlo kot možnost za nas. Drugo spoznanje je to, Božja pravičnost se ne pridobi z legalizmom. V 21. vrsti smo prebrali, zdaj pa se je brez ali mimo postave prikazala, razodela, dala na razpolago Božja pravičnost. Nima povezave z tisto postavo, z zakoni. In tretja ugotovitev je ta, Božja pravičnost torej ni iz tebe. Ti je ne moreš producirati, ne moreš je proizvesti. V Filipijanom 3.9 smo prebrali, pravi, s pravičnostjo, ki je po veri v Kristusa, se pravi s pravičnostjo, ki je iz Boga, iz njega. On je ta, ki jo daje ljudem. In četrto spoznanje je čudovito. Ta Božja pravičnost je dar. Dar ljudem. Ne nagrada. Ne zasluženost ljudi, ampak dar. 24. vrsta prebrali smo, upravičeni pa so zastojni. Veste kaj, ta zastojni, mislim, da Hraska prevaja to besedo, upravičeni pa so daroma. Ja, malo drugačna slovnica, ampak torej po daru, kot darilo, po njegovi milosti, prek odkupitve v Kristusu Jezusu.
Efežanom 2:8-9, en od zlatih vrst v Svetem pismu. Z milostjo ste namreč odrešeni po veri. In to ni iz vas, ampak je Božji dar. Niste odrešeni iz del, da se ne bi kdo hvalil. Samopravičnost ponovno želi priti nazaj. Maltretira nas, okupira. Pravi, Božji dar. In končno zadnja, peta ugotovitev glede Božje pravičnosti je ta. Daje se po veri v Kristusa. Po veri v Jezusa Kristusa. Rimljanom 3:22, Božja pravičnost se daje po veri v Jezusa Kristusa. In sicer vsem, ki verujejo. In tu je tako čudovito spet izpostavljeno. Ni namreč nobene razlike. Tako na začetku, izhodišče, ni nobene razlike. Vsi smo grešili brez Božje slave. Tako tudi tu ni nobene razlike. Daje se po veri vsem, ki verujejo. Pravičnost od Boga. Vero je orodje, način, instrument, po katerem prejmeš ta dar Božje pravičnosti. Zagotovo se spomnite, ali ste slišali za Abrahama. Za njega pravi Sveto pismo. Veroval je Bogu in to mu je bilo šteto v pravičnost. Veroval je Bogu. Je vero, pristno vero. Seveda, pojavlja se ključno vprašanje. Kaj je vera? Kakšna vera je to? Seveda, danes, ko omeniš vero, ljudje imajo seznam takoj v glavi. Izpiše se njim kot na računalniškem zaslonu. Vsi principi, ideje, filozofije in tak naprej. Ampak ta vera, o kateri govorimo v Svetem pismu, je prosto ta, ki reče, Jezus je moj. Hodil bom za Jezusom. Sledil bom Jezusu. Verujem, da je On vzel moje grehe nase in jih ponesel na križ Golgote, v smrt. Verujem, da je On edina pot, da je plačal. In ta grška beseda, pistis, pomeni nasloniti se ali se s tem spojiti, združiti. Naslanjaš se glede tvojega odrešenja samo na to. Na nič drugega, lahko dodaš priveske in okraske. Ampak vsi so brez veljave. Samo to je ta stvar. In vera ni skok v prazno, skok v temo, v neznano. Niti približno ne. Ta vera je predanost nekomu, ki si ga dovolj spoznal, da mu zaupaš, se mu predaš. In zato pravi Sveto pismo, vera prihaja po poslušanju Božje besede. Ko slišiš, ko poslušaš, zraste ali se rodi tvoja vera. In en primer iz realnega življenja. Fant spozna dekle. Zbližata se in se zaljubita in seveda tako uživata drug z drugim, se imata lepo, da se odločita, želiva se poročiti, ostati skupaj preostanek svojih dni. In to je čudovito. Ne veste še vsega drug v drugem. In velikokrat mlade, ki se poročijo, pravimo, zdaj se komaj začne. Zdaj boste komaj spoznavala drug drugega. Ne veste še vsega, ampak prijete do te točke, ko mislite, da veste dovolj in se želite predati, obvezati drug drugemu. Seveda pride poročni dan, takrat se združite, da postaneta eno zavedno neločljivo. V vsem, dobrem in slabem, bogatstvu in pomanjkanju, zdravju, bolezni. In delita pravzaprav svoje življenje eden z drugim. To je namen zakonske zveze. Delita si vse, imata skupno premoženje, imata skupno prihodnost, delita si priimke, hišno številko, naslov, vse stvari. In mnogo tega bi lahko dodal. In to se je zgodilo tebi, če si poreč. To se je zgodilo meni. Evo, spoznal sem Tino, mojo ženo, omrežila me je, okupirala v mojih mislih. Wow, ta je prava za mene. No, jaz njo ravno nisem na začetku, ampak prišel je seveda dan
tisti ključen dan, največji dan njenega življenja, 7. junij 2008, ko sva se poročila. Takrat sva se obvezala drug drugemu, predala drug drugemu. Vse, kar sva, vse, kar imava, vsa prihodnost, vse je združeno, izhaja iz enega. Evo, kako čudovito, Ludvik in Irena sta nam zgled v tem, kot eno funkcionirata, delujeta. Prava pristna vera to naredi z Jezusom. Zato vam to pravim. Če tega ni v tvojem življenju, potem ni prava vera. Vera se nasloni na Jezusa, vera se združi z Jezusom, spoji popolnoma v celoti, v vseh kotičkih srca in življenja. To je prava vera. Če je neko področje v tvojem življenju, na katerem si še nisi tako predal Jezusu, potem tvoji veri še nekaj manjka. In to je tisto, k čemur nas Bog vabi. In vidite, on potem, tu je ta izmenjava, ki se zgodi, kak v zakonski zvezi, on potem prevzame mnogo tvoja bremena. On prevzame tvoj greh. Ja. Ti pa dobiš njegovo pravičnost. Haleluja. Predaš se mu na podlagi tega, kar veš o njem. In dobra novica je pa ta. On se je že predal, obvezal tebi. On je že ta, ki te čaka. In to je čudovito, gledajte. On jemlje tvoj greh, tvojo sramoto, obsodbo na sebe. Ti pa dobiš njegovo pravičnost, njegov položaj kot Božji sin, otrok najvišjega in njegovo nagrado, dediščino. Haleluja, Božji dedič si. On prevzame tvojo obsodbo. Ti dobiš njegovo posinovljenje ali sinovstvo. Postaneš Božji sin, Božja hči. Cena zate je plačana. On je bil povzdignjen, pribit na križ in na koncu zaklical, dokončano je. Tetelestaj. Dokončano je. Dovršeno. Pripravljeno za tebe. Evo, naj vam pokažem še v kratkem dva primera iz Svetega pisma, ki to tako lepo opisujeta. En je seveda Luka 15, 15. poglavje, izgubljeni sin. Oče ima dva sina, mlajši, starejši. In mlajši pride in pravi, oče, daj mi moj delež, želim iti po svoje. Opisuje običajnega človeka. Vsak od nas, in to smo danes videli, gre po svoje, želi iti po svoje. In ta sin je šel. Žal ni bil pripravljen na to, kar ga je čakalo. In vse, kar je dobil, kar je imel, je kmalu porabil, zapravil. Pristal je na koncu svojega življenja. Brez doma, brez vsega, brez denarja, brez smisla, brez prihodnosti. Za Jude je bilo nekaj najhujšega, da posameznik pristane med svinjami in je z njimi. Tisto, kar je pač bilo. In tam ta človek, potem ta mladenič, razmišlja. Evo, kje sem pristal? In potem pravi, šel je vase in razmislil, moj oče ima toliko vsega. Ampak znal je. Dobro je znal pri sebi, dobro je vedel to. Oče ga še vedno ljubi. Oče ga čaka. In v tej misli, v tej ideji, gre na pot nazaj k očetu. Oče ga čaka oddaleč, verjetno pogleduje občasno, ali bo sin oddaleč prišel. In enega dne nadaleč vidi takšno majhno črno pikico. In verjetno si misli, pa to bi znal biti on. Mogoče je kdo drugi, ampak malo bom še čakal, naj pride bližje. In ko pride bližje, nadaleč ga zagleda. En steče proti drugemu. Oče, sem prepričan, je prvi ta, ki teče proti svojemu sinu. In takrat sin vidi, oče ga čaka. Tudi on steče k svojemu očetu. Vržeta se v objem drug drugemu. Razjočeta. In oče ga sprejme domov. Ena najlepših slik, kar jih vidimo v Božji besedi, iz Jezusovih ust, je to, kar oče naredi s tem svojim sinom. Ta sin
je njemu prinesel sramoto za tisti čas. Ponižanje, katastrofo za domačo hišo. Ampak oče ga sprejme in zgodijo se tri oziroma štiri stvari. Da mu novo oblačilo, moram tako začeti, najprej ga umije, da mu novo oblačilo, sandale, novo obleko, da mu prstan na roko in za njega pripravi svadbo, gostijo. Nekaj najlepšega iz tega, kar vidimo, da oče čaka izgubljenega, da pride nazaj. Tak dober je naš Bog. Ampak sedaj poslušajte to. Ena od stvari, ki se v tem zgodi, je to, da ta sin dobi novo, čisto, za njega pripravljeno haljo, obleko. In to nam Božja beseda daje to idejo, da Bog nam podeli tisto, kar je njegovo. To obleko pravičnosti. Tako da, ko sin sedaj stoji pred vsemi izbranimi, vsi znajo, da je sramota od sramote, kaj je naredil. Ampak, ko ga oče pogleda, oče pravi, ne, ta je moj. Ta je oproščen sramote. Jaz sem vzel njegovo sramoto na sebe. In to je takšna čudovita slika za to, kaj Bog naredi, kadar mi pridemo k njemu. Še drugi primer. V Mateju 19 beremo o tem, evo, to je klasična slika naših življenj, k Jezusu pride mladi bogataš. 16. vrsta pravi, nekdo je stopil k njemu in rekel, učitelj, kaj naj dobrega storim, da prejmem večno življenje? Haleluja. Ta človek je prišel z dobrim vprašanjem. Kaj narediti, da pridem v večno življenje? Ampak v sebi je imel tudi eno prepričanje, da za to večno življenje, torej opravičanje in skupnost z Bogom, mora narediti nekaj dobrega. V naši knjižnici imamo knjigo z naslovom Kako dobro je dovolj dobro. Sam sem sodeloval pri tem, da smo to knjigo prevedli. Kratka knjigica. Predlagam ti, vzemi si jo, preberi jo in pojdi k tvojemu sosedu in skupaj preberta. Pokaži mu, kako dober moraš biti, da bo dovolj dober pred Bogom. Večina ljudi tak misli, kak ta mladenič. Kaj dobrega moram še storiti? Kaj moram delati? To je v naši naravi. Želimo nekaj storiti. Kaj lahko storim? In Jezus mu odgovarja in pravi, drži se zapovedi. Mislim, da ga Jezus malo podpihuje v njegovem iskanju lastnega dobrega. Ne kradi, ne ubijaj, ne prešuštvuj, ne pričaj po krivem, spoštuj očeta in mater in tak naprej. In sedaj sledi izjemna izjava. Mladenič pravi, vse to sem delal. Vse to delam. Wow, izjemen, v naših očeh pravičen, zasluži si nebesa. Ampak mladenič dodaja eno skrivnost, ki je pravzaprav posledica naše vesti in našega srca. On dodaja vprašanje. Torej, rekel je, vse to sem delal od mladosti. Sedaj pa pravi, kaj mi še manjka? Vedno ti še nekaj manjka, če poskušaš iz svoje lastne pravičnosti. Globoko v sebi on ve, nekaj mu manjka, čeprav je tak popoln, tak dober, tak enkraten. In Jezus mu pravzaprav odgovarja in pravi presenetljivo zadevo. Mislim, ko imam to vrstico gor. Če hočeš biti popoln, pojdi, prodaj, kar imaš in daj ubogim in imel boš zaklad v nebesih. Ta je bila težka za njega, ker je očitno imel veliko premoženje. Ampak Jezus tega ni povedal zato, da bi ti danes šel domov, jutri vse prodal in poskušal tako živeti. Sploh ne. Veste, zakaj mu Jezus to pravi? Ker konec koncev v drugih besedilih v Božji besedi najdemo jasno, Bog želi, da imaš zato, da boš lahko delil in bodo drugi blagoslovljeni skozi to. Tudi pravi naj odgovorno in prav ravnaš svojim premoženjem. Absolutno. Ampak veste, zakaj mu je to povedal? Zato, ker njegova vera je bila v tem. No to se je naslanjal.
S tem je bil spojen. In Jezus mu na nek način pravi, znebi se tistega, na kar se danes zanašaš. Samo ena stvar je, na to pridi in hodi za menoj. Jezus. Ponovno, tu je Jezus že nakazal. Pravičnost upravičenja. Dobiš samo tak. Hodiš za Jezusom. Samo Jezus. Če želiš biti rešen, dragi brati in sestre, draga cerkev, dragi poslušalci, vsi, če želiš biti rešen, se moraš znebiti svojih religioznih naslonjačev in slediti Jezusu. Z vsem srcem, z vsem življenjem. Zato toliko poudarjamo Jezusa, ker Jezus je v središču vse pozornosti, vsega, kar je Bog naredil in kar želi narediti v tvojem življenju. Samo Jezus. Samo On. Krščanstvo je Jezus. Ne ni spravil, tudi ne cerkev, tudi ne papež ali ne vem, tisti pastor ali takšen pastor. Samo Jezus. Povej Jezus. Samo Jezus v tvojem življenju. Samo On. In to je to ključno sporočilo. Srce Evangelija. Upam, da razumeš, kako si lahko rešen, kako si lahko upravičen in kakšna naj bo tvoja vera, tvoja predanost Kristusu. Naj bo slavljeno njegovo ime. Amen. Oče, hvala ti za to jutro. Hvala ti za tvoj blagoslov. Hvala ti, da nam ti govoriš po tvoji besedi in popravljaš, Gospod, naša lastna prizadevanja, naše ideje, prepričanje o tem, kako pridemo k tebi, kako smo lahko deležni tvoje naklonjenosti. O, Gospod, hvala ti, da tega ne moremo doseči svoje lastne moči, ampak naj našo vero vstavimo v Jezusa. In hvala ti, Jezus, to jutro ti govoriš v naše življenja. Ti želiš, da se spojimo s teboj, združimo, da smo eno s teboj. O, Gospoda, naj tebi resnično predajamo vse kotičke našega življenja. Naj živimo s teboj. O, Jezus, prosim za tvoj blagoslov. Prosim, deluj v srcih ljudi prav sedaj, Gospod. In prosim, pokaži nam, na katerem področju iščemo samo pravičnost in temeljimo na tem, Gospod. Ti si pokazal v tvoji besedi, da smo opravičeni zastojn, daroma, po veri v Jezusa Kristusa. O, slavljen si ti, tebi naj bo slava, tebi naj bo čast, ti si dober. In to molimo v Jezusovem imenu. Amen. Amen.